Zvečer zažarijo rubini na tvojih prsih, Magdalena. Dva rdeča rubina pod sivo tenčico, v mraku katedrale, v belem dimu ugasnenih sveč. Odvrzi tenčico. Odvrzijo suhi šelest greha v vonju molitev. S suhim tleskom bojo padle zvezde s tvoje glave. V svetlem curku se bojo potočile zvezde iz tvojih oči v moja odprta usta. Rubini tvojega telesa bojo padali v moje naročje. Mesec bo lizal tvoje boke z rdečim jezikom strasti. Odvrzi tenčico, Magdalena. Jutri boš stala v pršeči svetlobi sonca. Naga, ponižana, moja.